predstavljamo vozilo Mercedes-Benz C, letnik izdelave 2018, z 62 tisoč proloženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec, v odličnem stanju. Prema zadaj levo, vzmet ter bližilnik odlično ohranjena, prav tako na desni, vzmet ter bližilnik, vse v odličnem stanju. Zaščita podvozja na desni, sredini in levi strani, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki ter vzmetenje, vse odlično hranjeno, prav tako na desni, roka, končniki ter vzmetenje, vse odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj. Je brez poškodb in brez prask. Pletišče spredaj levo, je brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019. 5,7 mm profila. Prag vozilne na levi je nepoškodovan. Pletišče zadaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 4,1 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Pletišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 3,9 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Pletišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 5,1 mm profila.